Diva, dom božičnih filmov, ves dan, vsak dan. Merry Christmas! Z več filmskimi premierami, kot si lahko zamislite. In za vse je poskrbljeno. What is this? Udobno se namestite in se pripravite na praznično sezono, kot je še ni bilo. Ta-da. Popolnoma smo preobrazili vsak kotiček v zimsko pravljico. Now that's what I call Christmas. Diva Božič. Filmi ves dan, vsak dan. Samo na kanalu Diva.